Delam v UNICEF v ekipi in pomagam tistim, ki pomoč nujno potrebujejo. Pridobivamo mesečno darovalce, ki s svojimi prispevki uresničujejo pomembne projekte na področju zdravstvene skrbe, čiste pitne vode, izobraževanja in prehrane. Ali veš, da je vsak četrti otrok v državah v razvoju podhranjen? S pomočjo vsakega novega darovalca zagotovimo terapevtsko hrano več tisočim otrokom. Lahko bi rekli, da z našim delom pomagamo pomagati. Zaradi tega se počutim super in delo mi je v neizmerno veselje. Vsak dan je unikaten, različne lokacije, novi ljudje. Poleg tega pa smo res super ekipa. Ne moreš si niti misliti, kaj takšna ekipa skupaj doseže s takšno energijo in trudom za skupen cilj. Z vsakim novim mesečnim darovalcem lahko dosežemo še več otrok in rešimo še več otroških življenj. Piši nam na starsiotroksveta@unicef.si ali pokliči na 080-2696 in postani del naše ekipe.